Učenje iz knjig je sorazmerno zahtevno. Pravzaprav je precej mučno, če tako pogledaš. Moraš vse memorizirati, ne moreš si predstavljati stvari. In jaz mislim, da je prav ta tehnologija odgovor na to. Mi imamo nekaj možnosti, kako zdaj do tja prideti. Prva možnost je siguren delovni zvezek ali pa učbenik, ki ga lahko na teh zahtevnih mestih obogatimo. Se pravi, da nimamo več samo te 2D skripte, ampak imamo kar naenkrat, recimo že prek telefončka, ki ga ima vsak doma, lahko ta mašina, stroj, fizika ali pa ne vem, oživi. Se pokaže, ne vem, tako, veš, neka mehanika, kako se vrti, ali pa celica, ali pa kemijske reakcije, kako to poteka, da si to znaš predstavljaš, v bistvu, da si kar tam, in bi nam ful olajšali sploh pri tem, ker starejši, ko si, mogoče imaš malo več težav s tem, da se nekaj naučiš, če pa to vidiš, si lažje predstavljaš, je pa ta transformacija hitrejša in tudi šiftanje med poklici je veliko lažje. Tisto, kar mi priporočamo, kot bom rekel, nek razvojni laboratorij oziroma učno-razvojni laboratorij je to, da se vsak sam nauči izdelovati samih teh digitalnih pripomočkov oziroma nekih igric ali pa nekih assetov, zato da jih lahko uporabiš pa v učnem procesu. Unity je brezplačno orodje, Blender sta brezplačna orodja sploh za šole in za vse ostale zavode. In dejansko je to vsak sam lahko doma recimo, ne vem, mi imamo tečaje, kjer v 40 urah pripeljemo učence do tega, da oni sami so sposobni narediti, ne vem, nek stroj v virtualni resničnosti, ki ima vse funkcionalnosti ali pa neko zgodovinsko okolje, v kjer ga peljemo. Tako da recimo med 40 urami, tam do 100 urami, recimo, ki jih vložiš v to, dejansko že toliko obvladaš, da lahko to znanje preneseš naprej. Bom rekel tako, praktično je zelo enostavno, drugače pa, če se hočeš spoznati, je pa dovolj to, da imaš očala, aplikacije osnovne so že noter naložene in začneš samo z uživanjem, pa počasi spoznavaš stvari, ki bi jih sam mogoče dal še, a veš, pa vidiš, sej mogoče bi pa v, ne vem, moj matematičen pouk ali pa v biologijo bi pa lahko to pa to vnesel in ni treba vsega, pa začneš z nekim manjšim segmentom. In tretja stvar je personalizacija. Jaz mislim, da je ta personalizacija en čarobni košček, ki je manjkal do zdaj v izobraževanju in dejansko na vsakega posebej te tehnologije drugače lahko jih prilagodiš, drugačne, predvsem to, večkrat greš lahko čez proces in v nekem varnem okolju dobiš vso potrebno samozavest pa znanje, in to je tisto, kar največ šteje v vsakem procesu, v vsakem podjetju. Ampak po drugi strani so pa, bom rekel, zelo hitro, tudi starejši razumejo, da je samo rokovanje zelo intuitivno. Uporabniška izkušnja je nekaj, kar je, bom rekel, precej naraven, damo si gor očala, vzamemo kontroler v roke, 3-krat pogledaš, kako moraš pritisniti in v bistvu znaš. Tako da zaenkrat glede tega, da bi sama tehnologija bila ovira pri uporabi, nismo zaznali. In nekako si želim, da bi vsi imeli možnost in dostop do teh naprav in tehnologij in pa znanja, ki ga seveda te tehnologije omogočajo. Sem pa seveda imam nek, bom rekel, čist etičen zadržek, kaj zdaj zadaj za temi tehnologijami vse pride, pa seveda tudi v tem smislu, kaj zdaj, ali bomo to družbeno enakost oziroma dostop do informacij zaradi tega imeli mogoče še kakšen večji gap oziroma kako zdaj nasloviti, da bodo vsi otroci imeli dostop do tega in da bo znanje enakomerno se razdelilo. Ker predvsem je v tem izziv, da se tehnologija sorazmerno hitro menja. Tukaj bo ta neenakost, se mi zdi, da bo ključna. Tisti, ki ne bodo imeli informacij, bodo res lahko, bom rekel, do določene mere tudi na kariernem področju imeli določene izzive. Tako da ta del je nekaj, kar mene blazno izziva. Kaj zdaj narediti?